Sedem lezum imela koje naša mati umrla. U šoli sem veliko mankala. Težko mi je šlo. Mici se je poročila, je ostala v kraju. Lena je šla na Dunaj. Vedela sem, da se ne bo vrnila. Oče se je ponovno poročil. Cena se je rodil. Potem je umrl Hanzi. Pri nadučitelju pod Ljubeljo sem dobila službo, kasneje v Šentvidu pri trgovcu z lodnom. Mačeha je bila spet noseča. Obiskala sem Leno na Dunaju, pričakovala sem otroka. Pisal mi je, da mi je zvest in da me poljublja. 21 let sem bila stara, ko sem se odločila, da grem z otrokom v drugi svet. Beti.